Aleks Volasko, z nami, lepo zdrav. Ojla, živja. Ne vem, Aleks, ali sem te prav poklical ali ne, sedaj bi se moral pisati še Lešnjek. Mi da smo kar tradicionalna, glede tega je ona prevzela v bistvu moj priimek kot svoj drugi priimek, ker se še vedno odrsko bo ostala Saša Lešnjek. Jaz sem pa, mislim, jo pa tako rekel, jaz sem itak cel nje, ne rabim zdaj še priimka prevzeti. Veliko jo ustvarjaš, kot je slišate. Mislim, tako bom rekel, veliko se je nabral in predvsem nekako je bilo že kar malo nujno, da bi spet nekaj noga prišlo vsaj od mene ven. Glede na to, koliko stvarjam, koliko enih tekstov napišem, koliko enih melodij, sem kar rekel, no, zdaj pa že čas, da jaz nekaj dam. Ne. Tako jaz sem se popredalo valja že skor 3 leta, tako da je bil že skrajnica. Zato si se odločil, da sedaj greš na Luno? Ja, lej, zdaj sem za Luno, ko sem poročen. Ne, to je bila pesem, ki je bila napisana v bistvu v trenutku, ko sem se mi pa z Sašo spoznala in zdaj se mi je pa zdaj kar pravilno, da po poroki, da se pa usedem dol in da to posnamem in spravim v zvočno obliko. Sedaj, ko živiš zakonsko življenje, bo že počasi začel pisati o Marsu. Ja, ne. Aha, to nadaljuješ na uno. Moški so z Marsa, ženske pa zdaj ne rea, kako. Kaj veš? Ne. Mislim, lej, ne, sej, že David Bowie je potoval na Mars, ne, in mi glasbeniki itak vedno radi, kam odpotujemo, tako da ne vem, če bo kaj dosti drugačno. Je pa definitivno lepa izkušnja in, lej, gremo do konca, ne. Kot si dejal, skladba je o tvoji ženi. Ja, v bistvu nekako pisuje moje prve vtise o njej skozi rimo, a ne, kaj sem jaz doživljal takrat, ko sem jo prvič videl in lej, kaj več, pa težko rečem, ker pesem nekako pove vse. Takrat vem, da sem veliko gledala tako, pač velikrat sem se dobivala, predvsem zvečer in sem velikrat gledala Luno in zvezde in tako in sem malo, sem rekel, uživala pod njimi, a ne. Potem nekako je nastala ta asociacija. Boš tudi skladbi dodal video spot? Verjetno ne, preprosto, zato ker v bistvu jaz zdaj, ker malo nimam časa, hkrati je pa tudi midva sem zaselila in je tak nek strošek, ki si ga trenutno jaz, čez iskreno, ne moram prevoščiti. Jaz mislim, da pesem sama po sebi pove vse in še več, kakor je treba. Tako da za video spot pa mogoče kakšna druga skladba. Kot pa berem, pa razmišljaš o albumu? Ja, joj, zelo razmišljam. Pač zadevajo tem, da velike pesmi nastala, ampak sem ti rekel, lej, ne boš hitel. Enostavno si želim dejansko povedati točno to, kar mislim in ne bom neki sam za to, da bo, no, tako nekako bom rekel. Tako da je v delu čisto nov material, ampak kdaj točno bo, pa težko rečem. To je še zapisano v zvezdah. Ja, le, upam, da so te zvezde one, ki so malo bolj blizu, zato ker si tudi ja želim že nekaj časa izdati novi album, nekako neko novo rdečo nit potegam. Je pa res, da ne, ta leto 2020 je bil po moje za vse nas zelo tako, no, precej čuden in bom rekel, da upam na veliko boljše 21. Zvezde so daleč, Luno pa je vse eno bližje. Ja, sej, včasih se mi zdi, da smo za Luno zalutali v temle 2020, ampak ne, v moje skladbi je Luna pozitivna in da bom rekel, da grem rad malo za Luno in okoli. Zato gremo sedaj vsi s tabo na Luno. Aleks, se ti lahko pridružimo ali ne ostanemo tu? Jaz bom tako rekel, v skladbi, čeprav opisujem jaz mojo drago in nekako doživljanje, ko sem jo spoznaval, mislim, da vsak lahko najde košček sebe v tem tekstu, a ne, ker smo bili kdaj zaljubljeni na smrt in enostavno se nam takrat zdi, da pač nima ja, a ne, da lahko praktično posegamo po zvezdah, tako da, ja, lej, če se počutite tako, pejte z mano, za Luno bomo vsi skup. Sanjam pogled, pikice 3 in metulček v lasih. V jutranjih barvah skrivaš vse, kar imam. Nora na jazz, srčka na smeh, v moji pižami, a lepša od vseh. Rad bi povedal ti iskreno vse skrivnosti srca. S tabo na Luno skočim nocoj,
Naj bom tvoj Armstrong in ti mesec moj. S tabo še nore misli dobijo racionalen pomen. S tabo na luno bi poletel, v žepku pod srcem se bode imel. Izgleda nekdo tam skoraj pogreša zvezdo mojih dlani. Moj si privid razkuštranih las, ki v vetru nežno mi boža obraz. Navihano igro pegic ti sonce vsakič prebudi. Oh, rad bi, da veš, ko nasmejiš se, s tem vse mi poveš in dvigneš me više, da vsako jutro se s tabo zbudim, ko da letim. Oh, s tabo na luno skočim nocoj, naj bom tvoj Armstrong in ti mesec moj. S tabo še nore misli dobijo racionalen pomen. S tabo na luno bi poletel, v žepku pod srcem se bojte imel. Izgleda nekdo tam skoraj pogreša zvezdo mojih dlani. Zvezdo mojih dlanih.